Noč čarovnic se bliža in danes bomo pripravili torto, ki je tako strašna, kot tudi okusna. Tole so možgani. Torta možgani, če sem bolj natančen. Dajmo si pogledati, kako se jo pripravi. Biskvit pri tej torti je bogat in sočen k hudič. Vmes imamo jagodni pire in pa italijansko masleno kremo, kateri smo dodali tudi jagode. Pa še sveže jagode so med plasmi, tako da smo res zajeli ogromno jagod. In če se sprašujete, odkje je ta rdeča barva okoli, no, to je stopljena jagodna marmelada. Tole je res taka jagodna bomba in jaz mislim, da se ne morem več zadržati, da jo poskusim. Njami. Oho, vrhunsko. Najbolj ko staš. V lonček vlijemo mlačno mleko in mu dodamo kis ter premešamo. S tem bomo ustvarili pinjenec. To zdaj damo na stran. Vzamemo maslo sobne temperature in ga stresemo v posodo mešalnika. Pričnemo ga stepati ravno toliko, da postane mazljivo. Malce ga postrgamo dol z stranic posode, nato pa dodamo sladkor. Dodamo še olje, vaniljev ekstrakt in pričnemo stepati toliko, da se vse poveže. Zdaj ločimo jajca, ki so tudi sobne temperature, na rumenjake in beljake. Za biskvit potrebujemo 2 celi jajci ter 5 rumenjakov. Beljake pa prihranimo kasneje za kremo. Jajca ločimo na rumenjake in beljake. Rumenjake postopoma dodajamo v skledo in vse skupaj mešamo. Nato dodamo še 2 celi jajci. Mešamo toliko časa, da dobimo res gladko zmes. Sedaj pa vzamemo moko in jo presejemo. Moki dodamo še sodo bikarbono, pecilni prašek ter sol. Vse skupaj presejemo v skledo. Zdaj pa, če želite, ta korak lahko tudi izpustite, dodamo živilsko rdečo barvo kar direkt noter v naš narejen domač pinjenec. Dodamo jo pa odvisno od tega, kakšno barvo uporabljamo, katero barvo uporabljamo, ene so močnejše, ene pa malce bolj švo. Tako da bo to kar rdeče, kakor vam paše. Jaz bom dal recimo 2 noževe konice. Zdaj, ko imamo suhe sestavine zmešane, pinjenec pobarvan, tole izmenično dodajamo med mešanjem k masi. Jaz bom dodal 1/3 moke, polovico pinjenca, 1/3 moke, polovico pinjenca in zaključil z moko. Suhe in mokre sestavine dodajamo k masi za biskvit izmenično. Zdaj vzamemo 3 pekače premera 20 cm, vsi naj bojo nameščeni, dno pa obloženo s papirjem za peko. Enakomerno bomo razporedili maso po 3 pekačih, če smo tole stehtali približno natančno, tam nekje 460 gramov mase naj bi prišlo na 1 pekač. Vse skupaj prestavimo v pekače in maso izravnamo.
pečico imamo segreto na 175 stopinj, vklopljeno ventilacijo in zgoraj spodaj grelo. Zdaj pa dva biskvita postavimo na rešetko, ki je na sredini. Tretji biskvit bomo dali pa na spodnjo tretjino. Potem vse skupaj se peče 30 do 35 minut. Po nekje 20 minutah, če želimo, lahko biskvite zamenjamo, da se bojo vsi enakomerno spekli. Zamrznjene jagode stresemo v lonec. Posujemo jih z nekaj sladkorja. Nato pa ožamemo še eno polovico limone in vse skupaj prelijemo z limoninim sokom. Malce premešamo in na srednjem ognju segrevamo toliko časa, da se jagode v celoti zmehčajo. Nato odstavimo štedilnika in vse skupaj zblendamo s paličnim mešalnikom. Ko dobimo gladek pire, vse skupaj odstavimo, nato pa zmešamo škrob in malce vode. Mešanico škroba in vode nato vlijemo v lonec in segrevamo ter mešamo približno 3 minute. Nato pa vse skupaj precedimo še čez cedilo. Tako se bomo znebili semen jagod. Pire prestavimo na hladno. Takole, biskviti so zdaj že ohlajeni, ta dva sem obrezal, tega le še bom. Pire jagodni se mi je tudi že ohladil, vmes sem pa na tanke razine narezal sveže jagode. Tako da bomo res čim več jagode dobili v tole torto noter. Zdaj pa tole odbrežamo, potem se pa lotimo italijanske merine. Najprej pripravimo sladkorni sirup, v lonec dodamo sladkor in nekaj malega vode. Za italijansko masleno kremo bomo kot osnovo vzeli italijansko meringo. Ta meringa je značilna, znana po tem, da je v bistvu najbolj obstojna med vsemi meringami. Za začetek moramo segreti sladkor in vodo do 120 stopinj Celzija. S tem naredimo ta sladkorni sirup, ki ga bomo potem vlili med tem, ko bomo že stepali beljake v mešalniku. Zdaj, če imate termometer, je to popolnoma enostavno. Če ga pa nimate, je pa mogoče en svet, da tole segrevate toliko časa, da se sladkor popolnoma stopi in ko se bojo začeli delati taki prozorni, ampak gosti, rahlo lepljivi mehurčki, pač na površju, potem tole odstavite in bi moralo biti ravno. Medtem, ko se sirup kuha, v skledo mešalnika dodamo beljake in jih pričnemo stepati. Ko se ti stepejo do mehkih vrhov, vzamemo sirup ter ga previdno in zelo počasi ulivamo v skledo mešalnika. Vmes ves čas stepamo. Pa še tole meringo zdaj stepamo toliko časa, da se nazaj sledi na sobno temperaturo. Pomagamo si lahko tudi takole z rokami, primemo lonci in ne sme več biti vroče. Drugač pa pod 30 stopinj Celzija mora imeti. Ko se krema dovolj ohladi, pričnemo postopoma dodajati zmehčano maslo. Enega za drugim. Vmes ves čas stepamo. Vmes se nam bo takole zgostila zadeva, nač bat. Tole postrgamo noter in zamenjamo za takle lopatast nastavek, ki bo fino postrgal vso maslo in bo naredil res lepo kremo. Krema je že skoraj pripravljena. Dodamo samo še vaniljev ekstrakt ter jagodni pire. Tole umešamo in lahko odstavimo kremo. Ko se tole meša z jagodnim pirejem, lahko ocenimo, ali nam je zadosti rožnato, kajti ta krema bo imitirala možgane. Jaz bom malce žličko pireja sem si pustil in dodal noter čisto malo še živilske barve in bom tole še noter umešal. Zdaj je pa prišel čas, da uporabimo svoje kiparske veščine in oblikujemo možgane.
Vse ni tako težko. Vzamemo prvo plast biskvita in najprej bomo vse kreme namazali, potem bomo pa obrezali. Ampak že ko mažemo, si lahko vizualiziramo približno takole malce bolj elipsasto obliko, kajti ostalo bomo obmazali, odbrezali ob straneh in ni potrebe, da kremo stran mečemo. Torej, namažemo v obliki elipse, kot možgani. Čez prvo plast biskvita takole namažemo jagodni pire. Poskusimo si zarisati nekakšno elipso obliko možganov, ki jo bomo kasneje tudi obrezali. Ko se jagodni pire malce upije v biskvit, dodamo masleno kremo in jo enakomerno razporedimo povrh pireja. Debelina kreme naj bo približno kakšne pol centimetra. Sedaj pa dodamo še sveže, na rezine, narezane jagode. Pokrijemo z drugo plastjo biskvita in postopek ponovimo. Tole pokrijemo še zadnjo plastjo biskvita, malce pritisnemo dol, nato pa začnemo z grobim obrezovanjem. Na tej točki želimo obrezati elipsasto obliko, režemo z žagastim nožem in narežemo kar naravnost dol. Joj, ko bi jaz imel tokle velike možgane. No, no, ampak važno je, koliko je gub, ne koliko so veliki. Skratka, malce že dobivamo obliko, zdaj smo porezali naravnost dol. Zdaj je pa prišel čas, da jih oblikujemo v takšno okroglo obliko, ne, tako kot so možgani narejeni. Kar pomeni, da bomo šli takole malce pod kotom in jih probamo narediti tudi v spodaj, čim bolj zaobljene. Pa kar začnemo, kar pogumno. Zdaj pa še previdno takole obrežemo obliko možganov, tako da bodo malce zaobljeni, tako zgoraj kot v spodaj. Vzamemo masleno kremo in jo dodamo čisto tanko plast okoli in okoli naše torte. S tem bomo ujeli drobtine biskvita. Takole, tole smo zdaj obmazali, tako da ujamemo drobtine biskvita v kremo. Zdaj je pa preprosto tole za 15 minut v hladilnik, da se strdi, potem pa nabrizgamo krivulje možganov. Če se pa sprašujete, kaj naresti s temi ostanki, nič lažjega, tole, zmešamo, če nam je ostalo še malce jagodnega pireja, dodamo zraven kakšne mascarpone, fajn pregnetemo in lahko oblikujemo v cake pop. Pa še ena stvar, ne se pozabiti naročiti na Lidlov YouTube kanal tle spodi, pa še zvonček kliknite, tako da boste takoj obveščeni, ko bo objavljen kakšen nov slasten recept. Našo italijansko masleno kremo imamo zdaj v drsedni vrečki, tle gor imam okrogen ostavek, približno centimeter odprt. Zdaj pa čez cele možgane naredimo vijuge, čim bolj natrsno, v bistvu ni važno točno, kako se tega lotimo, važno je, da se imamo fajn, pa da se igramo malo, ne? Pa kar akcija. Zdaj pa, če mene vprašate, še najbolj zabaven del. Prizganje maslene kreme, tako da dobimo možganske vijuge. Tukaj se kar igrajte in res dejte si duška, ne morete narediti čisto nič narobe. Poglejte, kako so luštni in realistični. Bolj ko so nagubeni, bolj so brihtni. Zdaj je pa tole v hladilnik, tam nekaj 20 minutk. Važno je, da se krema res dobro strdi, potem jih bomo pa prelili še s stopljeno in malce precejeno jagodno marmelado. Vse, kar nam je še preostalo, je, da te naše čudovite možgane premažemo z krvjo. Jagodno marmelado, vse se hecam, ampak je eno čarovnica, ne? Tole jagodno marmelado vzamemo, približno polovico jo potrebujemo, jo segrejemo malce v mikrovalovni ali pa v loncu in če želimo, jaz priporočam, da jo precedite, tako da se znebimo semen od jagod. Lahko pa tudi ta preostanek jagodnega pireja, če vam ga je kaj ostalo, umešate noter marmelado in z vsem skupaj zdaj s čopičem prelijemo te možgane, da bo fajn krvavi. Ko obmazujemo ohlajene možgane, moramo paziti le na to, da naša stopljena marmelada ni preveč vroča. Fino je, da se sledi nazaj vsaj na sobno temperaturo.
Pomagamo si s čopičom in res fino premažemo čisto vse vijuge. Torta možgani je sedaj pripravljena. Želim vam prijetno praznovanje noči čarovnic in seveda dober tek.